to, kar sem, da sem delala to, kar sem čutila. In to polagam tudi Neži, ki sem jo spoznala in je izjemno topla oseba, da naj uresniči svoje sanje. Jaz zagotovo verjamem, da svoje sem. Sledi priložnost za hvale, kajti pomembno delo je bilo upravljeno in nekaj naj ostane tudi za spomin na vse dni v letu, na nocojšnji večer, na tisti večer pred letom dni in ko se bo spominjalo, je prav, da ostane tudi nek spominek, za katerim se bijo dobri ljudje. O tem kraljevanju vinske kraljice Martine bo prav gotovo kdaj nastala tudi kakšna knjiga, mogoče celo debelejša od te, ki jo je napisal priznani strokovnjak in pisec Drago Merkert. Vinske bravure. Izjemno veselje in v ponos mi je, da vas lahko prvič nagovorim kot vinska kraljica Slovenije. Vino prevzema monetere vloge, nam pa lahko gledamo tudi kot na umetnost. Zdaj nam dobena druga umetnost ne nudi takšnega razkošja zaznav. Ob natakanju v kozarec ga poslušamo in potem z očmi občudujemo njegovo barvo in bistrost. Povonjamo ga in se navdušujemo nad sadnimi, cvetličnimi ali tercijalnimi aromami. V ustih se z brbončicami sprehodimo med kislinami, sladkorji, tanini in minerali. Z dotikom jezika zaznamo njegovo gostoto in temperaturo. In na koncu nam vino prevzame tisti skriti, šesti čut, ki pa je neizčrpen vir novega navdiha in poguma. Narava nam je v Sloveniji dala izjemno bogatstvo, ki izvira iz raznolikosti tal in podnebja na geografsko majhno ozemlje. Ustvarjalne pridne roke slovenskih vinogradnikov in vinarjev pa so nam v teh pestrih, vendar pogosto tudi težkih časih, znali ustvarjati vina vrhunskih kakovosti. Iz roda v rod so se prenašale izkušnje, ki so nam do danes zapustile izjemno zakladnico tega čudeža narave. Slovenski pregovor pravi, da vino ni rado samo. Druženja prebivalcev Slovenije z vin imajo izjemno častitljivo dediščino, saj se zavedamo, da piti vino pomeni nekaj povsem drugega kot piti druge pijače. Odgovorno pitje vino v hrani je tako postalo del naše tradicije. Vino je ustvarjeno zato, da nam lepša življenje in ne da ga nam uničuje. Prihajam iz prijaznega podeželskega mesta Slovenske Konjice. Tik preden te objamejo čudoviti pohorski gozdovi, se v reke Dravinji, skrbno obdelanih poljih in travnikih, dvigajo griči. Beseda grič na Konjiškem pomeni nekaj več. Grič pomeni prijaznost, sonce, vinsko trto, tradicijo, življenje. Sprehod po mestni cesti skozi vinorodne Škavce
ostane nepozaben spomin v vsakem letnem času. Že kot majhna deklica so me navduševali trenutki preživeti v našem vinogradu v Štajercah. Najprej sicer kot brezskrbno raziskovanje narave in uživanje v sladkih grozdnih jagodah, z leti pa v raziskovanje in pridobivanje novih znanj in izkušenj in še preden se zaveš, vinogradi postanejo del tvojega vsakdana. V svojem letu kraljevanja se bom zatrudila, da bom vse tri vinorodne dežele Podravje, Posavje in Primorsko, kljub temu, da je Krona letos prvič na Koniškem, zastopala enakovredno in z vsem spoštovanjem do slovenskih vinogradnikov in vinarjev, saj izjemno cenim njihov trud in srčno predanost. Predvsem med mladimi bom širila kulturo pitja in spoznavanje vina, saj odnos mladih, tisti, ki je pomemben za ohranitev tradicije vinogradništva in vinarstva, pa tudi za nadaljni razvoj letega. Zagotovo pa bom širila dober glas o naših izjemnih vinih vse poslod, kjer me bo vodila pot, na katerem to izstopam s pomorskim sejmom, nosilca projekta Vinska kraljica Slovenije. Brez izjemnih ljudi pa nič od tega ne bi bilo mogoče. Tako da, iskrena zahvala vsem, ki se trudite pri razvoju vinogradništva in vinarstva, pokroviteljem, ki gmotno podpirate projekt, medijem, ki zvesto spremate in obveščate o poslanstvu Vinske kraljice Slovenije, vinogradnikov in vinarjem, ki podpirajo institucije Vinske kraljice Slovenije kot združenje in posameznike. Zahvala tudi vsem tistim, ki so poskrbeli za mojo podobo, kreirali in izdelali obleko in vsem vam, ki skrbite za širjenje vinske kulture in rast prepoznavnosti slovenskih vin. Izjemno zahvala pa gre tudi našim koniškim vinogradnikom iz vinogradniško vinarskega društva Slovenske Konjice, moji družini in mojim prijateljem, saj so ves čas nepogrešljivo podpora. Zavedam se, da ima vsaka kapljica pridelana na naši zemlji svojo zgodbo in da vsaka steklenica vina nosi v sebi sonce. Le prisluhniti je treba. Vabim vas, da to čudovito izkušnjo to leto delimo skupaj. Hvala. Verjamem, da nas bo Neža svojim glasom, stasom, pozitivnim razmišljanjem in energijo odlično zastopala in da se bo na prestolu odločala kraljevstvo. Da to tudi vlada je dokazala z izbiro vina podjetja Zadnji Grič, ko se je kraljevstvo odločila tak dvakrat. Prvič, ker ime družbe predstavlja barvo krone, ki jo bo nosila, in drugič, ker jo naroči vzela kralja med vini, renski riznik. Veste, kdor pa zna s kralji, je res dober. Srečno in uspešno delo. Zdravno novo je čutiti ponos njene mame, očeta, brata, sestre, cele družine, ki si je zagotovo želijo čast, da je prav pri njih, ob trdem delu na kmetiju, zrasla tako čudovita osebnost, ki jo se danes lahko pokloni cela Slovenija. In prav gotovo je čutiti na tej levi strani izjemno veselje vinogradnic in vinogradnikov celotne Dravinjske doline, ki imajo svoje vinograde prislonjene na gričke ob reki Dravinji pod vznožjem Pohorja. To je izjemno veselje, ki se čuti že od same proglasitve Vinske kraljice za leto 2014. In ta trenutek smo danes pripeljali do svojega vrhunca. Draga naša Neža, zlopar Neža, iskrene čestitke in prepričan sem, da boš tudi po tej poti hrabro stopala samozavestno in posod širila zavest o tem, kako pomembno je vino za nas, za Slovence, kako pomembno je, da ga znamo na pravilen način uživati in da boš hkrati v druge kraje, doma in v tujini, ponesla tudi glas o našem mestu, o naši občini. Samo nekaj nas je tukaj, ki nosimo tega šale, ampak vedi, da te pri tvojem poslanstvu podpirajo prav vsi, ki hodijo, ki delajo v naši Dravinjski dolini.
in ker se tale barva izjemno lepo poda temu nove, te nove kočiji, ki te zelo čaka, ti v spomin poklanjam takšle šal. Gor je napis Vinogradniško vinarsko društvo in pa grb belega konja na rdečem polju. Mi te spremamo na tvoje poti in hrabro na tebe. Draga Neža, nova vinska kraljica Slovenije, dragi vsi tukaj zbrani. Kaj reči, s tem, ko ti je bila na glavo položena ta krona, se je v tvojem življenju pričelo novo obdobje. Vsa tri vinorodne dežele te že nastrpno pričakujejo. In če boš kdaj na svoji poti imela kakšno vprašanje, poglej, koliko nas je. Verjem, da dobila boš veliko odgovorov. Slovenske konice, čestitke. Končno ste dobili. Gospod Olinšek, zagotovo se vam je izpolnila vaša velika želja, saj ste 16 let čakali na svojo kraljico in končno se vam je uresničila. Iskrene čestitke vašemu Vinogradniškemu društvu in celotni občini. Nova vinska kraljica je vaša, je pa tudi naša. Je kraljica vsakega slovenskega kmeta. Draga Neža, na srce ti polagam le to, da to nalogo, ki ti je bila zaupana, opravljaj z veseljem, opravljaj jo z ljubeznjo in srca. Kajti to je edino resnično, kar ljudi prepoznajo. Ko boš slovenskemu kmetu stisnila roko, naj bo ta stisk topel. Ko boš izpila njegovo vino, ga izpi z ljubeznjo. In ko boš namenila nekaj svojih besed, naj te pridejo iz srca. Kajti le tako bo tisto, kar opravljaš, zares kraljevsko. In le tako boš lahko ponosno opravljala svojo novo, zaupano nalogo. Za konec, Neža, ti lahko rečem le še to. Dobrodošla k slovenskemu vinskemu kraljestvu. Smo ti pripravili eno tako prijetno presenečenje. Namreč pesem napisano v čast tebi, vinski kraljici 2013. Prisluhni, malo si še moči. Gremo. Vinska kraljica. Vrca v srne, pa nas
cvetlica v maju.